Tole bo pa naša prva etapna dirka v letošnji sezoni, istrska pomlad. Visoki cilji so jo pokazali skozi dirko, koliko bomo zraven, ne, koliko bomo konkurenčni, ker tukaj je konkurenca taka, da ne veš, pri čem si. Dokler ne speleš ene ali pa dve etape, potem se pa pokaže realnost. Torej, ko smo tam pred 200, pred 200, pa sem bil kita pred 200, kjer je imel. Vse drugače je to... Kombinazon ima lohka. Kje pet pune vome, kaj vetra tiha vrat? Moš nekrat poganat zunje vinke. A ve, a to bi res, jaz sem. Jaz sem mogel nekrat poganat. Prolog je... Ni toliko tehnične, po mojem, no. Kolikor zgleda s temi vinke, ampak po mojem tiske res. Najmočnejši tisto, ki zmaga, ne. Super je začeti to dirko, ker sem jo želan dobro odpelil. Forma pa, kakor smo videli danes, sem šel približen isto kolani. Bomo videli zdaj, kako bo šel na kraljevski etapi. Dobri čuri. Ja, za enkrat je počutje super, no. Prejšnji teden sem imel neko virozo, tako da nisem ti preč pravo dobrih treningov. Ampak mislim, da bo ta dirka za me dober trening za naprej. Evo, bravo. Bravo. Fink sem imel, kada nisem šel na kamer. Ja, veš. Dobar šel. Osem. Čutki so bili dokaj slabi, no. Nisem pričakoval tajega časa. Vendar pravijo, da ponavadi, ko imaš slab občutek, da narediš dober čas. Mogoče kakšna sekunda pri kom manjka v izboljšavi, ampak mislim, da je to kar tist napravo nivo, ki smo ga nekako pričakovali. Vemo, da tukaj so v spredju tisti res izraziti šprinterji in pa kolesarji, ki so nekako prihajajo iz dirkališča, tako da mislim, da če zaostanemo 5-6 sekund za prvim, da ni nobene tragike in da je to vse nadomestljivo na klančarskih etapah.